Živo, Adam Velić, tik pred izdajo novega komada, tvojega v bistvu prvega posnetega komada, če se ne motim. Yep. Rabom te. Rabom te, ja. Kle sva glih v studiju pri Boštjanu Joviču. Kako je bilo delati? Ful dobro, res mislim, da sem se... Da smo kot ekipa ena zdaj, pač on dela to, kar rad jaz delam in ista zvrst glasbe nas je v bistvu skupaj povezala. Uh-huh. Sta prvič sodelovala, se poznate že odprej? Ja, prvič v bistvu, ja. Ampak si verjetno že slišal prej zanjega, ne? Ja, slišal sem pa zanjega, pravi rekord. Vprašanje, ki verjetno zanima večino naših bralcev, življenje po polfinalu talenta. Ja, malo se je spremenil življenje po polfinalu talenta, zato ker recimo ljudje me prepoznajo bolj na ulici, več prijateljev na Facebooku, več odprtih vrat, recimo. Vsak ten imaš novo punco? Ne, tega ne, punca ostaje ena. Uh-huh. Ampak telefoni zvonijo? Kaj, telefoni pa zvonijo, ponudbe. Uh-huh. Dej povej, kaj je šlo narobe na polfinalu? Mi smo imeli, prepričani smo bili gor na uredništvu, da po tistem, kar si pokazal v drami, da bo to šlo gladko v finale, pa potem mečko ni šlo. Ja, recimo temu tako, da mogoče me malo trema izdala, recimo, ker vem, da sem boljš nastopil na vaji, ampak... dal sem pa tudi vse od sebe, tako da pač razočaranje je, ampak sem tudi vesel, da sem dobil prepoznavnost. Opazili so te, kar je važno. To si šel verjetno na talent, ne? Ja. Kaj si sicer počel do talenta? Ti si bil že lansko leto si probil na talent, delaš pa muziko od 12 leta, kar je že zelo dobro. Ja, ja. Že lansko leto sem hotel iti, sam sem pel druge komade angleške pač od drugih izvajalcev, pa me niso sprejel naprej. To leto sem se pa odločil, da bom svoje komade zapel in še bolj izpadal. Uh-huh. Tole še Jovič, ja, the producer, krivc za ta nov komad. Kaki so plani za poletje pa za naprej? Zdaj čakamo komad, ne? Komad ja, bo zdaj samo što nije. Komad pride ven, poletje pa neč gremo nastopat, gremo prenoverat ta hit. Tako da, hit poletja, pazite se, pravim te prahajal. Vmes pa fuzbal. Vmes pa fuzbal malo igrat, pa čevape, pa se bo piknik. Imaš kakšen dober recept za čevape? Imam. Zdaj so taki cajti, da rabimo dobre recepte za čevape. Malo več soli, dajte noter, pa boljši so. Ja? Srcelomno bo šel zdaj, tako se kaj bojiš, da bo ne vem, kakšen Jan Plestenjak kaj zameril zdaj, ki bo oboževal kaj množično prestopala k tebi? Ja, ne vem, mogoče bo, stari, sam da me ne bo... Da ne bo pol delo komade proti meni sem tu. Mm-hmm. Neč, lej, hvala, ker si vzel cajt za nas. Še kakšno sporočilo za stopove bravce? Ja, bote to, kar ste. Ne se pusti, da vas kontrolerajo, manipulerajo, kakorkoli. Adam Velić, ima vas sreda.